Tudi recimo Žerjalan, kot vem, da sta dobra prijatelja. Jaz Žerjala tako občudujem. Mislim, ne občudujem. Ja, občudujem in obožujem. In obožujem. In se tudi dotikate. In z njim se bolj dotikam, kot z Davidom Rakarjem. Pa ne zato, ki je lep, sorry, Žerjal, resnica. Ne, z Markom Žerjalom sem pa jaz našel na sorodno jušo. In tako rad, kad pa jaz k Marku tu pridem na live, ja ne vem kaj še tako rad live naredim. No, vem.